Danes smo tukaj v sklopu turneje Čista energija, ki jo izvajamo ta teden po Sloveniji. Želimo v bistvu državljankam in državljanom dati priložnost, da izrazijo svojo podporo čisti energiji, obnovljivim virom, transparentnosti pri odločitvah. Tako da v bistvu potujemo po Sloveniji, zbiramo fotopeticijo, ki jo bomo naslovili na stranke, na štabe strank, s pozivom, da se v bistvu preusmeri Slovenija na to čisto energijo, na drugačno pot. Čista energija, to so v bistvu, gre za trajnostno energetiko, ne trajnostno energijo, trajnostni razvoj, so v bistvu obnovljivi vire energije, ki ne onesnažujejo, tako da Slovenija se mora zdaj v bistvu odločiti, kam se bo usmerila za naprej. Ljudem pač predstavimo naše stališče in jih pozovemo oziroma jim damo priložnost, da se fotografirajo z našimi slogani in tako v bistvu podprejo. Lahko se pa tudi podpišejo na transparent, ki ga bomo predali novemu mandatarju. Glede na to, da ste proti izgradnji Teša in si želite manjših elektrarn, se vam ne zdi, da je to tudi en poseg v naravo? Ja, to je zdaj čisto tako specifično vprašanje, v bistvu, na katerega ne bi zdaj odgovarjala, ker v bistvu bi bila daljša razprava, ampak v sklopu te turneje, ki jo izvajamo, pač želimo samo, da se Slovenija preusmeri oziroma želimo izraziti podporo ljudi, jo posredovati do strank, pač da se izrazi, da smo za to, da se čim bolj čista energija oziroma obnovljivi viri za vnaprej. Greenpeace v svetu velja kot neka zelena gonilna sila. Pri nas v Sloveniji ste nekako mlačni za svojim deljanjem. Zakaj? Nismo mlačni samo, nismo bili mogoče toliko prisotni v javnosti, ker smo zdaj letos komaj začeli z prostovoljci in z aktivisti delovati, tako da prej niti nismo imeli v bistvu kapacitet, smo pa delovali že prej na drugih področjih bolj vsebinsko, zdaj pa v bistvu tudi v javnosti malo bolj prisotni, tako da bomo tudi vnaprej vedno bolj prisotni.